Fakulteta za zdravstvo Angele Boškin je izredno ambiciozna fakulteta z področja zdravstva, ki je raziskovalno in razvojno usmerjena na področje sodobne zdravstvene obravnave, zagotavljanja kakovostne skrbi za paciente, krepitve zdravja, managementu in kakovosti v zdravstvu ter razvoja kakovosti dela v visokem šolstvu. Krepitev visokošolskega študija fakulteta omogoča prek odprtega sodelovanja z uglednimi mednarodnimi univerzitetnimi in raziskovalnimi partnerji in domačim okoljem ter širšo strokovno javnostjo v Sloveniji. Poleg sedeža fakultete, ki je na Jesenicah, imamo akreditirano študijsko središče tudi v Ljubljani. Na fakulteti izvajamo 5 študijskih programov na vseh 3 bolonskih stopnjah. Na prvi bolonski stopnji izvajamo programa zdravstvena nega ter fizioterapija, na drugi stopnji izvajamo magisterska študijska programa zdravstvena nega in promocija zdravja. Na voljo je tudi doktorski študij zdravstvene vede. Akreditirana sta tudi 2 podiplomska študijska programa za izpopolnjevanje. Prve študente smo na študijskem programu zdravstvena nega sprejeli v letu 2007, leta 2009 pa smo pridobili 1 diplomante. Pri svojem delovanju se jasno zauzemamo za razvoj kulture kakovosti, kar dokazujeta pridobljena certifikata in sicer ISO standard ter kakovost za prihodnost vzgoje in izobraževanja. Skozi inštitut Angele Boškin za raziskave v zdravstvenih vedah fakulteta povezuje in združuje raziskovalce. Mednarodno sodelovanje utrjujemo preko skupnih projektov, raziskav, študijskih programov in izmenjav visokošolskih učiteljev in študentov. Naš temeljni cilj je razviti prepoznavnost fakultete po kakovostnem znanju diplomantov na vseh stopnjah ter odlični zaposljivosti diplomantov. Naše temeljne vrednote, na katerih gradimo kulturo, so partnerstvo, znanje in razvoj. Na naši spletni strani najdete seznam akreditiranih visokošolskih zavodov in študijskih programov ter evalviranih višjih strokovnih šol skupaj s poročili strokovnjakov in odločitvami sveta agencije. Spletna stran je v celoti prilagojena osebam z različnimi oblikami invalidnosti in overenosti.